gospodarstvo. Da, to ste dali preblizu, to nam stane. Ja snimam tog dolge roke. Ja sam on rokave ko me ubiraju. Ovo najvam predsednik bo prišel čez približno minuto in bo dejansko dal izjavo in po zaključku izjave se vam bo zahvalil, da želel lep vikend in se poslovil. Čim bolj tule, prosim. Ne, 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 čim bolj. Je kaj pa da jaz? Tukaj, sve, Božič. A ja, ti si rekel? Dejstvo, da so pretirane in da je treba povedati zelo preprosto dejstvo, da so se z predsednikom stranke dogovorila, da zadeve uskladiva oziroma se pogovoriva, žal nama to ni uspelo še do sedaj, dogovorjena sva, da to narediva naslednji teden. Mislim, da je to v dobro tako države kot same stranke. In, kot sem rekel, dajem samo izjavo. Hvala lepa za pozornost in lep vikend. Ostajate pa predsednik stranke.